Vsi, ki smo tukaj, imamo veliko spoštovanja do podjetja, v katerem delamo. In tudi skozi vloge, ki jih imamo, se trudimo ta spoštovanje prenašati tudi naprej do lokalnega okolja, v katerem delujemo. Ampak tisto, kar se mi zdi najbolj pomembno, je, da vsi skupaj razumemo, da smo pač ena generacija, ki ta trenutek vodi Elan, ampak Elan je na trgu že 76 let. Naša naloga, tako kot jo tudi lahko rečem, jaz osebno vidim kot vodja in kot si tudi želim, da jo moji sodelavci vidijo, je pa, da smo odgovorni do generacij in do Elana, ki bo jutri. Je naša naloga, da skrbimo za trajnostno poslovanje z vidika ekonomskih kazalcev, se pravi, da je podjetje profitabilno, da lahko izpolnjuje svoje obveznosti do vseh deležnikov, vključno do zaposlenih, se pravi, da se tudi trudimo, da je tega toliko, da lahko tudi zaposlene, ki so tisti ključni generator, motor, uspešno nagradimo. Praktično ni sodelavcev v Elanu, ki na tak ali drugačen način ne bi bil vpet v neke elemente lokalnega okolja. S ponosom povemo, kje naši produkti nastajajo, da je 100% handcrafted in the Alps, ker mislim, da to daje izdelkom neko dušo, neko težo, se pravi, da se produkti delajo tam, kjer dejansko ljudje razumejo, za kaj gre. Hkrati pa to prinaša neko odgovornost, to, da smo tukaj, želimo, da okolje, na katerega smo tako ponosni, tako tudi ostane lepo očuvano, in zato je prav, da posegamo po aktivnostih, ki to okolje čuvajo. Meni pomeni uravnoteženost. Toliko, kar vzamem, toliko dam nazaj. Toliko, kolikor naredim nekega okoljskega primanjkljaja ali pa bremena, toliko se potrudim, da ga nadomestim. Posel, tako z vidika ekonomike, mislim, da tudi kot z vidika trajnosti, kot z vidika razvoja blagovne znamke, na koncu je tako kot ta film Matrica, ki je v bistvu multidimenzionalna zadeva, ki ima ogromno nekih nit, ki morajo biti vse nekako precej uravnotežene. Zdaj, če rečemo temu finančna bilanca, okoljska bilanca se mi zdi ni nič kaj precej drugačna. Ravno tako je treba skrbeti za konstantni napredek, je pa treba razumeti, da je treba te korake delati vsak dan sproti, pa tudi če je to tako banalna stvar, kot je zamenjati plastične kozarčke za papirnate na kavomatih. Skratka, biti v duhu, v prepričanju naravnan k temu, da delamo vsak dan nekaj za to, da bo jutri boljše. Sončna elektrarna z ambicijo, da vsaj četrtina vse električne energije po postavitvi te prve pridelamo sami. Če že govorimo o energiji, en zelo pomemben projekt je tudi prehod na 100% zeleno energijo, katero pridobivamo od naših dobaviteljev električne energije. Odločitev je, da gremo za proizvodnjo smuči na 100% zeleno energijo. Če se pa tega lotevamo dolgoročno, strateško, je pa trajnost absolutno prej priložnost kot nekaj, kar bi hodilo na poto. Tudi če zavedno želiš kot nek vodja gledati samo neke poslovne kazalnike pa parametre, ne moreš mimo tega, da ti neke tvoje osebne vrednote upadejo v tvoj tok in način razmišljanja in ga tudi do neke mere definirajo. Tako da, tudi če bom odgovoril, da gledam zgolj poslovno, se zavedam, da osebni pogledi so tudi del tega.
Ja, bojo ovire, bojo izzivi, ampak čez vse ovire in izzive smo do zdaj uspešno prešli. Včasih je trajalo kakšno leto več, ampak cilje smo pa na koncu vedno dosegli in zato ne bom rekel, vsekakor pa verjamem in zaupam, da bomo tudi na področju trajnosti se stvari lotili popolnoma na enak način, kot smo se jih na področju produktnega razvoja.